Bogdan Maksem, star 37 let, v bistvu po izobrazbi inženir lesarstva. Pred 3 leti nekje sva se odločila, da z ženo kupiva eno zapuščeno kmetijo. Želja nama je bila v začetku pač malo vrtičkat, ampak zelo hitro je to iz vrtičkarstva prešlo v eno kmetijsko dejavnost, malo drugačno kmetijsko dejavnost, ampak ustvarjamo. Torej 3 leta smo stara kmetija, takrat sem jaz spustil službo zaradi tega, ker pač ni bilo možnosti, da bi vse zadeve lahko spravili v neki normalni tok kmetijskega gospodarstva. Kmetija obsega približno 14 hektarjev. Zdaj, v letošnjem letu smo začeli aktivno izvajati projekt medenega parka oziroma projekt Zasadimo si. Osnovni namen projekta je bil, da ustvarimo neko učilnico na prostem, kjer bi lahko ljudem pokazali, v kakšnem okolju so pač v preteklosti avtohtone slovenske sorte rasle. Medeni park je neka osnova, da bomo lahko v njem nasadili tudi čebele oziroma postavili v naslednjem letu učni čebelnjak, v katerem bi pač mladim želeli prikazati razvoj čebele in pač na kak način čebelja družina funkcionira. Tako kot smo mi prišli v kmetijsko panogo, naj je zelo težko preživeti za tako malo kmetijo na začetku, naj ni nekih dohodkov dejansko v trgovine, če bi se želel prebiti, naj je zelo težko, ker se nihče, naj, ker te dobe ne pozna. Zato smo nekako razmišljali o tem, da na kmetiji najprej nudimo neke druge dejavnosti. Iz tega je prišlo, da izvajamo tudi ritual hoje po žerjavici, da izvajamo jogo v naravi, da gong kopeli izvajamo ob vsem tem, kaj še pač na kmetiji pridelujemo. Ne. Predelujemo sirup iz različnih zelišč, in sicer sirup iz ameriškega slamnika, iz bezga, konopljin sirup, žajbljev in sivkin. Marmelado iz Hokaido buč. Ja, posebno so še pač čaji, ki jih delamo, različne čajne mešanice, ki sami sestavljamo, ameriški slamnik. Najbolj prodan naš izdelek je čaj iz industrijske konoplje, potem sam ameriški slamnik, to so pač te stvari, ki jih iz našega zeliščnega nasada najdemo, drugače pa še pridelujemo pirino moko, pirin strop, pirine otrobe in pa konopljino moko. Glavna najna vizija z ženo na kmetiji je ustvariti neko okolje, kjer bi ljudje prišli po neke svoje izkušnje, da bi tukaj dejansko doživeli. Ustvariti eno okolje, v katerem si ljudje lahko te ekološke izdelke, ki jih mi tu pridelujemo, tudi sami pripravijo. Bogdan je pristopil čist spontano. Ko sem se odločila za kmetijo, je dejansko, najprej sem se odločila samo za njivo, konopljino in par zelišč. In iz tega je pač nastalo posestvo Sončni raj. Prav tako, ko se je odločil za akcijo Zasadimo.si, je to bilo dejansko v roku meseca, 14 dni, 3 tedni, realizirano vse. Tako da je tukaj akcija pri njem, nekako se odloči, realizira. Drugače inovativnost kot inovativna kmetija ali pa inovativni pristop, ne, pa vsekakor najbolj menima to neki trajnostni razvoj, ne, oziroma obujanje teh starih stvari, ki jih počasi ali pa ki jih je obdobje, ki je za nami nekako izsililo iz našega vsakdana. Kmetija Sončni raj je nam želja na kmetiji, da ustvarjamo oziroma da našim obiskovalcem ponudimo doživetje. Kaj pomeni, da ni prva prioriteta ta, da zelišča, ki jih pridelujemo, predelamo v milo, ampak bi veliko raje dosegli to, da zelišča poberemo in ljudi naučimo, kako se milo naredi.